Dobro večer, dobrodošli še v zadnji od treh posebnih predvolilnih oddaj TLM. Predstavnikom 19 strank in list, ki se potegujejo za mesta v Mariborskem mestnem svetu, ste lahko prisluhnili v ponedeljek in včeraj. Danes pa soočamo še zadnjih 10. In sicer gre za predstavnike Nove Slovenije, Zavezništva Alenke Bratušek, stranke Medgeneracijske solidarnosti in razvoja, Gibanja Zedinjena Slovenija, Liste kolesarjev in pešcev, pa stranke Mira Cerarja, Ekipe za Maribor, Slovenske nacionalne stranke, Slovenske ljudske stranke in Stranke mladih, Zeleni Evrope. Lepo pozdravljeni in dober večer vsem. Na kratko o pravilih soočanja. Na voljo boste imeli čas za odgovore, komentarje in replike. Za odgovore 60 sekund, za komentarje in replike pa po 30 sekund. Za replike bo čas dvakrat oziroma trikrat, odvisno od tega, kako se boste držali predvidene sekundaže vaših odgovorov. Začnimo zares. V Mariboru je bila julija letos zabeležena 17,5% stopnja brezposelnosti. Mesto ima 52 milijonov evrov skupnega dolga, kar na prebivalca znaša 484 evrov. V svojih programih številni napovedujete nova delovna mesta. Kako si boste oziroma si bi v mestnem svetu prizadevali za zagotovitev več delovnih mest ter predvsem za zmanjšanje odseljevanja mladih? Le-te mesto zapuščajo in število prebivalcev v Mariboru se v zadnjih letih drastično zmanjšuje. Gospod Memon, prva minuta je vaša. Ja, hvala za vprašanje. Jaz mislim, da prvo moramo poskrbeti, da na državnem nivoju dobimo eno posebno obravnavo, da lahko dobimo ene spodbude za zaposlovanje teh slabše plačanih delovnih mest, da dobimo spodbude za podjetnike, to je tisto, kar lahko na državnem nivoju, drugače pa se v Novi Sloveniji zavzemamo za to, da bi se čim več naredilo na teh inovativnih podjetjih, inkubator za mlade, start-up podjetja, coworking. Pa imate kot mestni svetnik možnost to sploh? Jaz mislim, da z pobudami županov se da zelo veliko, se pravi župan je tisti, ki se bo pogajal na državni ravni, se pravi s predstavniki države, in jaz verjamem, da lahko veliko naredimo že za samimi pobudami, namreč župan bo vedno rabil koalicijo za svoje delovanje in že znotraj koalicije, če bomo seveda, ali pa če bomo mi vodili občino, lahko se dosti doseže na tem nivoju, zagotovo. Najlepša hvala, gospod Đukanović, za vas. Isto vprašanje, kako torej zagotoviti več delovnih mest in predvsem ohranjati oziroma zadržati mlade v mestu? Ja, škarje in platno sta v rokah države na tem področju. Se pravi, v mestnem svetu predvsem pomeni, da ne razmetavamo davkoplačevalski denar. Seveda mora mesto Maribor sodelovati z vlado in to strokovnost mora biti na obeh straneh zagotovljena, ažurnost. Pa vendarle imate tudi mestni svetniki določene možnosti pri glasovanju za zmanjšanje nadomestila za stavbno zemljišče, za lažji uspeh podjetij, ki delujejo tukaj, ali pa prihod novih? Ja, vsekako je treba podpreti start-upe. Samo to? Mislim, to je najbolj zapostavljen del podjetništva, najbolj zapostavljen del. Pa vendarle, mladi, ki odhajajo, so manjšina brezposelnih. Večinoma gre za nekvalificirano starejšo delovno silo. Kako njim zagotoviti delovna mesta? Ja, najbolj neugodno je za mlade, zato ker je največji odstotek med mladimi je nezaposlen. Za starejše ne, saj tu ni veliko možnosti, kaj lahko občina naredi, razen, mislim, škarje in platno so ponovno glede v rokah države. Hvala lepa za vaš odgovor. Gospod Ambrožič, kako bi se vi lotili večanja števila delovnih mest v mestu in preprečevanja odhoda mladim? Sami ste povedali, da je velik del odgovornosti, kar se tiče tega vprašanja, torej na strani države. Tega so se dotaknila tudi oba moja predgovornika. V medgeneracijski stranki, ki kandidira tako za mestni svet, kot tudi mestne četrti, krajevni skupnosti in pa mene kot župana, pa smo v svoje ospredje programa postavili absolutni izkoristek neizkoriščenih, torej praznih prostorov v lastništvu občine in pa tudi zemljišč, za katere smo trdno prepričani, da so v 20 letih, ne samo v zadnjih 2 mandatih, bila spregledana in nažalost ne dana v uporabo torej mladim, ki bi z svojimi projekti prepričali vodstvo občine, da jih lahko naselijo in s tem tudi izpolnijo svojo, bi rekel, delovno poslanstvo. Kaj pa starejša generacija? Ta je številčno najmočnejša brezposelnih.
Ne nosimo zaman torej naziva medgeneracijska stranka, ker si želimo prizadevati, da bi tudi v Mariboru zaživel pravi medgeneracijski center, ki bi lahko združeval modrost starejših in pa energijo mladih. Tudi pri zaposlovanju. Tudi. Gospod Kokol, kako bi vi odpirali nova delovna mesta, na kakšen način, oziroma jih pomagali k temu kot mestni svetnik in kako bi zadržali mlade v mestu? V gibanju Zedinjena Slovenija bomo v ponedeljski zmagi na lokalnih volitvah začeli z delom takoj. Ustanovili bomo lokalno valuto Mariborčan, poleg tega bomo ustanovili še Štajersko državno banko za brezobrestno podporo investicijam v lokalno gospodarstvo. Zavzemali se bomo predvsem za podporo malemu gospodarstvu. Ampak na kakšen način kot mestni svetnik? Predvsem bomo pa v mestnem svetu skupaj z županom in odločnim mestnim svetom predvsem bomo mogli na državni ravni pritiskati na državo, ker le večina teh odlokov je vseeno na državni ravni. Ampak določene stvari lahko tudi mestni svetniki sprejemate, spreminjate? Tako, predvsem pa tudi za mlade je treba spremeniti politično kulturo, vcepljati jim, da se postanejo družbeno odgovorni, da lahko se ustvarjajo v tem mestu, ker bežanje iz tega mesta ni rešitev. Najlepša hvala za vaš odgovor, gospod Rotar, delovna mesta in zadržati mlade v Mariboru, ne da odhajajo v tujino ali pa v Ljubljano. Hvala za besedo. No, treba je povedati, da lista kolesarjev in pešcev mogoče na videz je res bolj vsebinsko usmerjena lista, ampak mi verjamemo in razumemo razvoj mesta, da če mesto razvijamo za boljšo kvaliteto bivanja, to pomeni bolj prijazno za te uporabnike, kot so pešci in kolesari, da potem se lahko mesto bistveno bolje odpira za vse te priložnosti, kot je kolesarski turizem, zeleni turizem, socialno podjetništvo in tako dalje. In mi smo že zdaj aktivni na marsikaterem področju, jaz osebno. In lahko povem, da vidim kot mestni svetnik vlogo tudi veliko lahko se naredi tudi na neformalnem nivoju. To pomeni, vsak mesec se lahko dobimo z nekimi predstavniki gospodarstva, podjetij in tako dalje. Ravno naslednji teden bomo imeli en tak prvi neformalni sestanek izdelovalcev koles v Mariboru. In veliko se da narediti s temi majhnimi koraki. Najlepša hvala. Takole čas za komentarje, za njih imate po 30 sekund. Gospod Kranjc, prvih 30 je vaših. Se strinjate s tem, kaj smo slišali, ali bi se vendarle, če bi bili izvoljeni v mestni svet, lotili te problematike nekoliko drugače? Absolutno ni možno kaj dosti slišati, ker tako kot je ene omenil, škarje in platno je v rokah vlade sedanje in v rokah mnogih drugih deležnikov, od gospodarske zbornice, posameznih ministrstv, malega gospodarstva. Skratka, naša naloga je to v občini Maribor povezati in potem uresničiti tiste svoje kratkoročne in dolgoročno naravnane ukrepe za povečanje zaposlovanja. Najlepša hvala. Gospa Lambretova, bi se lotili na podoben način ali kaj čisto drugega? Glejte, gotovo je največji problem Maribora prav gospodarska kriza in številna brezposelnost. Kot mestni svetnik pravzaprav neposrednega vpliva na pridobivanje novih investitorjev, novih podjetnikov in tako dalje, pravzaprav nimamo vpliva. Lahko pa gotovo vplivamo z številnimi pobudami, z predlogi za olajšanje postopkov in tudi za mogoče zmanjšanje nadomestila za stavbno zemljišče. Skratka, z ustvarjanjem pogojev, ki bi tudi bili prijazni investitorjem in ne bi toliko birokratizirali. S tem pa da tudi bi si želeli gotovo teh 66 milijonov, ki je bilo obljubljenih. Najlepša hvala, tu vas bom ustavil. Vaš čas je namreč že iztekel. Gospod Puconja, 30 sekund za komentar. Hvala lepa za besedo. Ja, poglejte, jaz bom se fokusiral na tiste pobude, ki sem jih že podal v mestnem svetu. To je bila prvič pobuda o lokalih, ki so v lasti mestne občine Maribor, da se oddajo v najem podjetnikom, ki so zainteresirani za vlaganje in k temu tudi pripomore revitalizaciji starega mestnega jedra za simbolično najemnino. Nažalost, to ni bilo sprejeto. Strinjam se tudi z predlogom, da se zmanjša nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča in pa absolutno v mestnem svetu se bom zavzemal, tako kot do sedaj, da dobimo tistih 66 milijonov, ki jih je vlada obljubila za razvoj mesta Maribor in širše regije. Gospod Ivanovič, vaš predlog, vaše mnenje, vaše prizadevanje?
Prvo moram povedati mojim kolegom tukaj v studiu in kolegici, da pobude, dajanje pobud v mestnem svetu županu ali županji preprosto ni dovolj. Mi kot mestni svetniki, in vsaj jaz sem v tem mandatu skrbel, da z nemogočimi ukrepi nismo odganjali potencialnih investitorjev in škarje in platno, zdaj sem že dvakrat to slišal, moram vam povedati, da prejšnja in zdajšnja vlada obljublja in je naredila višji DDV, davek na nepremičnine, mestna oblast je uvedla davek na dež, in mislim, da so to ene stvari, ki ne sodijo v tisto leporečje v času predvolilne kampanje, ko vsi obljubljajo investitorje in se pravi znižanje brezposelnosti. Najlepša hvala, gospod Keranović, 30 sekund je vaših. Hvala za besedo. Kot prvo bi rekel, da se z mojimi predhodniki najbolj ne strinjam. Namreč vsi govorijo, da je vse vezano na vlado. Jaz mislim, da lahko mestni svet in občina ogromno pri tem naredi. Namreč tudi samo sofinanciranje oziroma financiranje za prve službe, za tudi javna dela gre iz občinskega proračuna. Toliko, kar se tega tiče. Dotaknil sem se tudi nadomestila stavbnega zemljišča, ki je pri meni ravno nasprotno. Jaz bi ga dvignil pri praznih prostorih, s tem bi jih prisilil, da se začne mestno jedro nekaj dodajati oziroma nekaj dogajati, medtem ko pa na lokalih, kjer pa je že obrt, tam pa bi znižal. Najlepša hvala. Takole iztekel se je čas tudi za komentarje. Replik v tem krogu ni, bodo v naslednjem. V drugem krogu o zanimivi temi, ki se je pojavila v programu marsikatere stranke ali pa liste za Mariborski mestni svet, namreč transparentnost delovanja občine in pa javnih podjetij. Na kakšen način preučiti sedanje stanje in seveda kako v prihodnje. Z minuto odgovora začenja gospa Lampretova. V bistvu ena najpomembnejših nalog občine je tudi zagotavljanje dobrin v smislu lokalnih gospodarskih služb. Moje osebno prepričanje je, da je v Mariboru komunala dobro urejena, je pa urejena z različnimi pravno-organizacijskimi oblikami javnih služb. Bile so že pred časom tudi ideje o holdingu, vendar je predtem nujno potrebno odgovoriti tudi na vprašanja lastništva, kajti za holding seveda mora biti 100% lastništvo občine in tako dalje, in pa seveda problemi lastništva v določenih javnih podjetjih, kjer je lastnik tudi v bistvu zasebni kapital. Kaj pa pregled na transparentnost delovanja občin? V bistvu transparentnost delovanja je zagotovljena na večjih nivojih, tako z revizijami poslovanja, nadzornimi sveti, z skupščinami družbe in v bistvu tudi določena podjetja sama imajo notranje revizije. Pa so uspešne? Gotovo so nekatera zelo uspešna. Revizije. Hvala lepa. Takole, naslednji, ki ima minuto na voljo, je gospod Puconja. Torej, kako zagotoviti transparentnost, nadzor nad delovanjem občine in pa javnih podjetij? Na številne težave, napake, zlorabe smo namreč opozarjali. Tako je, bilo je kar nekaj opozoril tega. Najprej se bom dotaknil javnih podjetij. Poglejte, vedno, ko se menja po volitvah, ko se menja župan in pa mestni svet, ponavadi takrat v zelo kratkem času se menjajo tudi člani nadzornih svetov iz takšnega ali drugačnega razloga, menjajo se tudi direktorji teh javnih podjetij. Dejstvo je pa sledeče, da dejansko nadzorni sveti ne opravljajo nadzorne funkcije, kajti nadzorni sveti dejansko sodelujejo z upravo, ker so postavljeni dejansko z iste strani, to pomeni z vladajoče garniture, ki vodi v tistem trenutku mesto. In mislim, da je bilo prav, da če je nekdo župan, da pač nadzorne svete postavlja opozicija, da lahko pač nadzira delovanje teh javnih podjetij. Zelo podobno se je zgodilo tudi pri nadzornem odboru mestne občine Maribor. Postavljen je bil dejansko v času županovanja gospoda Kanglerja, dejansko so bili postavljeni tisti ljudje, ki so dejansko njemu blizu. Zato o kakršnekoli efektivnem nadzoru in reviziji tukaj ni govora. Boljše je torej zunanji nadzor, zunanja revizija? Ni nujno, da je zunanja revizija, ampak pač mora imeti revizijo, da ima pač opozicija, bom rekel, tisto roko nad nadzornimi sveti in pa nad nadzornim odborom mestne občine Maribor. Če ne bi šlo potem za nagajanje. Gospod Jovanović, vaše mnenje, torej kako zagotoviti transparentnost delovanja občine in pa predvsem javnih podjetij, predvsem o teh smo v zadnjem času zelo veliko poročali, tudi mediji. Res je, mediji ste razkrili marsikateri sum nepravilnosti. Predgovorniki pa tudi kasneje bojo govorili, da ja, imamo nadzorne svete v gospodarskih družbah, zakonodajo in tako dalje. Ampak mislim, da je naš problem ta, da vsakokratni oblastniki spolitizirajo zgodbo javnih podjetij.
Dosti krat se zgodi, kolega Folko je lepo rekel, da nekdaj zaupamo lisici, da čuva kokošnjak, ne? In to je zagotovo ena od pomanjkljivosti sistema. Druga zadeva, ki pa je ključna tudi se reflektira na državni ravni, je to, da ljudje več ne zaupajo politiko. Politika se namreč norčuje iz sodstva, iz policije, iz tožilstva, vseh teh nekih elementov neke pravne države. In mislim, da je čas, da tudi politiki damo tem inštitucijam, da delajo svoje delo, mi pa se ukvarjamo z nekaterimi drugimi problemi. In moram povedati, da mislim, da sem edini tukaj, da lahko rečem, da Slovenska ljudska stranka je bila tista, ko je imela sum, da so nekateri njeni člani naredili morebiti kaj narobe, jim je dala, se pravi, svoje mesto, da se odstranijo, pustijo prostor drugim. Najlepša hvala, gospod Kranovič, vaša minuta. Ja, hvala za besedo. Sedaj se pogovarjamo o problemih v komunalnih podjetjih pred volitvami. Dejstvo je, da komunalna podjetja oziroma javna podjetja v Mariboru, tako kot je že predhodnica prepovedala, poslujejo pozitivno, poslujejo dobro in poslujejo profitabilno, kar je mogoče navzkrižju z neko logiko v Evropski uniji, kjer komunalna podjetja poslujejo samo zato, da upravljajo svojo dejavnost, ne pa pridobitno dejavnost. Dejstvo pa je nekaj drugega. Dejstvo pa je, da se iz te pridobitne dejavnosti črpa vsa kultura, pa ves šport v Mariboru. Združevanje v nek holding, mogoče. Jaz bi raje rekel, da se naredi neka krovna inštitucija za transparentnost financ oziroma tega, kam potekajo tile kanali. Kar se pa tiče samega holdinga, pa mogoče s previdnostjo. Dobro, najlepša hvala, gospod Kranjc, vaša minuta. Ja, mi smo v našem programu med glavnimi načeli zapisali, da bomo poskušali zmanjšati v čim večji meri politični vpliv na delovanje vseh javnih institucij. To poslušamo sicer pri vsakih lokalnih volitvah, tudi državnozborskih. Ja, mi smo to zapisali in ustrezni dokumenti so že pripravljeni. Ampak na kakšen način? Z imenovanjem strokovnega kadra, dobrega kadra. Zapisano imamo tudi, da bomo dobre strokovne delavce zaščitili pred političnimi vplivi in pa temi pogromi, ko se vsakih nekaj let menjajo stranke na oblasti. In predvsem bomo gledali, da bo stroka dobila nazaj v upravljanje svoja podjetja. Predvsem je to komunala, to je tudi elektrogospodarstvo, to so naše hidroelektrarne in to so vse inštitucije na področju družbenih dejavnosti. Lasti več, tako da tem, kdaj drugič, gospod Đukanović, 30 sekund, drugače ali v isti rok kot prejšnja skupina? Ja, grozljivka je, kak je 10.000 Mariborčanov moralo protestirati za transparentnost. Se pravi, na tem področju nekaj mora biti drastično drugače po teh volitvah. Pa se je kaj spremenilo? Kako? V tem času nadomestnega županovanja? Če se je spremenilo v času nadomestnega županovanja? Ja, seveda se je spremenilo, samo moralo bi se spremeniti bolj. Dobro, hvala lepa. Gospod Ambrožič, vaše mnenje, kako zagotoviti večjo transparentnost delovanja občine in javnih podjetij? Na kratko, na tak način, da bodo volivci zaupali glas tistim, ki 20 let niso sedeli torej v vodstvu občine in bodo za svojimi strokovnimi kadri, kot so nekateri predgovorniki povedali, zagotovili torej nadzorno funkcijo po institucijah, ki so zakonom določena. Primerjalno pa lahko povem, da recimo v NKBM po novem, če bi tako cel čas funkcioniralo, torej zunanji revizor odloča na 2 meseca o uporabljenih sredstvih, kjer mora točno poročati tisti, ki jih je dal, zakaj, kako, komu, kakšni so rezultati in če informacije torej ne držijo, padajo glave. To se pa v občini seveda ni dogajalo. Gospod Kokol. Se strinjam z vašo ugotovitvijo, da bi revizija mogla biti neodvisna od politike, kajti januarja 2014 je znašal dolg občine že 57 milijonov, to smo na 50% vseh letnih prihodkov. Kako to transparentnost? Ta zunanja, v kakšni obliki? Tuja, domača, občinska? Lahko je domača, občinska že ne bo dobra, ker odstopiti je treba od pogodb, ki so škodljive, ko se bogatijo zasebniki, ker teh je v mestu Maribor stalno več, ne manj. Gospod Rotar, kako zagotoviti transparentnost delovanja občine pa javnih podjetij? Hvala za besedo. No, jaz mislim drugače kot moji predhodniki.
Menim, da protesti so pokazali, da so ljudje nezadovoljni z tem, kako je bila vodena transparentnost javnih podjetij in občine, in v prihodnje bo treba iskati rešitev onkraj političnih struktur znotraj mestnega sveta. To pomeni, nadzor je treba dati deloma tudi v roke občanov, da lahko preko nekih mehanizmov, ali so to delovne skupine ali kako drugače, pridejo do tega in sami vidijo, kaj se z občino in njihovimi javnimi podjetji dogaja. Najlepša hvala. Še gospod Memor, vaših 30 sekund. Jaz mislim, da moramo prekiniti za to prakso, da mestni svet potrjuje direktorje javnih služb. Jaz mislim, da to mora ostati, potrjevanje mora ostati, odgovornost morajo prevzeti nadzorni sveti. Zdaj, kako delajo nadzorni sveti? Če delajo slabo, danes vemo, zakonodaja je tukaj jasna, bomo pa morali spoštovati zakonodajo, se pravi, nadzorni svet mora, tisti člani nadzornega sveta morajo odgovarjati za svojim premoženjem. Če so zadeve pač napačno vodijo, morajo odgovarjati za svojim premoženjem. Zagotovo se pa strinjam, da si direktorji ne bi smeli menjavati z vsakokratnim novim županom. To pri nas, zagotovo Nova Slovenija te prakse ne bo peljala. Jaz mislim, da moramo peljati linijo strokovnosti. Tisti, ki strokovno delajo, dobro delajo, morajo ostati na položajih. Najlepša hvala za vaše komentarje in že prej za odgovore. Čas za prvi krog replik. Se želi kdo komu replicirati? Navedite namreč tudi komu replicirate, gospa Lambretova. Pravzaprav skoraj vsem. Zaradi tega, ker veje glede javnih gospodarskih služb negativizem, in zato bi vendarle na tem mestu želela izpostaviti, da ni vse tako črno. Dva izmed podjetij, mariborskih podjetij, ki se ukvarjata za komunalo, sta bila v lanskem letu finalista poslovne odličnosti, ki jo podeljuje država Slovenija, in dva izmed mariborskih podjetij v tako velik krog je velik uspeh. Hvala lepa, gospod Pucenje. Ja, jaz bi podal tukaj repliko gospodu Đukanoviću, ki je pač povedal, da se od zadnjih protestov nekaj spremenilo. Jaz mislim, da se spremenilo ni nič. To kaže lep primer iz Nigrada oziroma hčerinskega podjetja NIPA, kjer so iskali z razpisom natakarja za licenco FIFA. Tako da mislim, da sem s tem vse povedal. In pa za gospoda Kokola bi pa tudi povedal replika. Poglejte, jaz verjamem, da so revizijske službe mestne občine Maribor, da so strokovne in neodvisne. Važno je, če je samo politična volja prisotna, da opravijo revizijo tako, kot je potrebno. Hvala lepa, gospod Jovanović. Repliko mogoče prvo gospodu Keranoviću, ki je govoril, da ni prav, da javna podjetja delajo z dobičkom. Jaz mislim, da vsako tisto podjetje, ki ga vodi nekdo, ki dolgoročno vztraja v negativnih številkah, je pač treba zamenjati. Kaj se pa tiče same politizacije, mislim, da tukaj ste čisto vsi, vključno z menoj, ste kandidati za politiko, nekateri smo v politiki že nekaj časa. Se pravi, prosim, nehajmo demonizirati politiko kot takšno, morda nehajmo delati farso iz same politike z nekaterimi nepotrebnimi zadevami. Je pa treba povedati, občina preko mestnega sveta potrjuje direktorje javnih podjetij, ker je tudi na vse zadnje lastnik, predstavnik lastnikov in žal zakonodaja tako tudi veleva. Najlepša hvala, gospod Keranović, če ste se prijavili še k repliki. Bom se ker sem bil nagovorjen, sem kar dotaknil nazaj. Gospod Jovanović me očitno ni dobro razumel. Jaz sem govoril, da je praksa v evropskih določenih mestih, da prakticirajo drugače kot mi, da pa imamo mi v Mariboru zdravo jedro, tako kot je bilo tudi prej omenjeno, in da se zdravega jedra ne dotikati. Kar se pa tam, kjer pa je nezdravo jedro, pa je vezano na menedžment, in tisti menedžment je treba zamenjati in uskladiti tako, da posluje tako kot tisto zdravo jedro v Mariboru. Hvala lepa. Še kdo? Repliki? Gospod Neman. Samo zelo, gospod Neman. Ja, zdaj, kar se tiče dobička javnih podjetij, jaz nimam nič proti, če nastane nek dobiček, ampak ta dobiček se mora obrniti v javni interes, pravi, nazaj mora priti ljudem, ne pa, da se ta dobiček pol preusmerja preko zasebnih podjetij v privatne žepe. Kar se pa tiče tega, kar je rekel gospod Jovanović, se strinjam, ampak zakonodajo treba spremeniti v tej smeri. Jaz mislim, da to ni dobro, da nadzorni svet je tisti, ki mora prevzeti odgovornost. Ne sme se odgovornost prenašati na mestni svet. Pa treba vse narediti v tej smeri, da bomo peljali spremembe tudi po zakonodajni plati. Hvala lepa, gospod Krajnc. Vam dolgujem repliko, ker pravzaprav nisem odgovoril na konkretno vprašanje. Torej, občini moramo zagotoviti javno in transparentno delovanje s sprejetjem dolgoročnih dokumentov, ki bi moral vsak Mariborčan poznati, z izvlečkom ukrepov iz teh planskih dokumentov in potem pa z dnevnimi, mesečnimi poročanji javnosti.
Občina je javna inštitucija in vse, kar deluje in posluje na občini, je javno, razen osebnih podatkov in podobnega z področja notranjih zadev. Hvala lepa. Izvolite. Jaz bi repliciral kolegici. Težko bi pohvalil Snago, da je dobro podjetje, če pa je požar toliko uničil. In mislim, potem najbrž nekaj ne deluje najboljše. In tudi, če pogledaš njihove stavbe, niso izolirane, kaj bi se lahko zelo hitro... Surovina, če vas lahko popravim. Izpostavila sem dva podjetja. Gospod Rotar, vi ste se prijavili k repliki. Ja, hvala za besedo. No, jaz tudi mislim, da bi morali bistveno več izpostavljati tudi pozitivne primere, dobre prakse, da ne bi govorili zgolj o negativizmu, ampak v tem trenutku je vseeno treba povedati, da je Maribor v zelo globoki krizi in da dna verjetno še ni dotaknil in da dno šele pričakujemo. Tako da moramo absolutno razmišljati o rešitvah, ki bodo vodile v večjo transparentnost. Gospod Ambrožič. Repliciral bi pravzaprav vsem, ki so nekako izrazili bojazen, da vsaka nova oblast pač, bi rekel, na ad hoc zamenja obstoječe direktorje. Če bi naredili zdaj prerez, bi ugotovili, da je več kot polovica javnih podjetij, kjer ima roko nad njimi, torej občina obdržala, torej imenovane direktore še v času županovanja Franca Kanglerja, tako da mislim, da ta bojazen je odveč. Pritrdil bi pa kolegici Lampretovi, da absolutno nekatera podjetja se res trudijo torej še izven svojih okvirjev, tako kot je recimo tudi Mariborski vodovod, ko leto iz leta torej dosega družbeno odgovorne nagrade. Hvala lepa. Takole, izčrpali smo krog replik. Pri tretjem krogu smo. Ta se nanaša znova nekako vzročno-posledično tudi na javna komunalna podjetja. Namreč komunalna infrastruktura. Največ pritožb prebivalcev meščanov mesta leti ravno na slabo vzdrževane občinske ceste. Na kakšen način boste vi v mestnem svetu zahtevali svoj delež pri oblikovanju proračuna v ta namen, namreč namen obnove cest in komunalne infrastrukture, in pod vprašanje, kje ga boste vzeli? Gospod Ambrožič, minuta. Ena od rešitev pravzaprav je ponudila organizirana civilna družba z na čelu, torej skupino Odločaj v mestu, ki je predlagala tako imenovani participatorni proračun, ki nekako... Ampak dotaknemo se zdaj komunalne infrastrukture. Cest, vodovodov, kanalizacijskega omrežja, kako? To je ravno v tem času, ki ste mi ga malo vzeli. Sem želel do konca povedati, da ravno ta ideja ali pa koncept predvideva, da za mariborski primer približno 20 milijonov na leto, kolikor je recimo vse skupaj 100 milijonski proračun, ostane na razpolago za investicije v mestu. In v tem kontekstu teh, bi rekel, ostankov, ki seveda niso ostanki, ampak velika sredstva, bi lahko po nekem torej ključu na to, bi rekel, odločali, v katero investicijo, katere ceste, v kateri mestni četrti krajevni skupnosti in tako naprej bi lahko vložili. Najlepša hvala. Gospod Kokol, kako torej z infrastrukturo, cestami, kanalizacijo in vsem ostalim in kje vzeti denar za obnovo le-tega? Kot so predhodniki že ugotovili, so ceste v katastrofalnem stanju, tudi infrastruktura je slaba. To nam mora biti prioriteta, že v osnovi. Mislim, da pri skoraj 100 milijonskem proračunu 10 gor dol bi se tudi tu moglo najti tisti drobec. Kje pa vzeti? Vzeti. Na kateri postavki? Poglejte, tudi vse ostale stvari, ki so zraven v delu mestnega sveta, pogostitve in to so lahko, se da prihraniti. Pa najprej ceste ali najprej tisto, kar je pod zemljo? Namreč podatki kažejo, da mestni oziroma mariborski vodovod kar tretjino vode izgubi zaradi počenih in dotrajanih cevi. Začne se pri koreninah, konča se pri strehi. Dobro, najlepša hvala. Gospod Rotar, kako torej z javno infrastrukturo, s cestami in seveda z vsem, kar teče tudi pod cestami? Najlepša hvala za besedo. Torej, lista kolesarjev in pešcev je v bistvu nastala iz neke aktivne, proaktivne skupine ljudi, ki se z vprašanjem prometa, predvsem kolesarskega, ukvarjajo že dlje let. Sam sem prometni inženir in se z to problematiko ukvarjam več kot 5 let in bom povedal tako, da se zadeve racionalizirati. Nehajmo graditi krožna križišča s fontanami za 3 milijone evrov, dajmo postavljati krožna križišča, ki so vredna tudi
manj kot 100 000 evrov. Torej, z racionalizacijo lahko bistveno več naredimo. Primerov dobrih praks po celi Evropi jih imate. Stopite, ni treba niti stopiti več v razviti zahod, stopite na Hrvaško, v Srbijo. Imeli boste na dlani dobre rešitve. Torej, začnimo samo malo gledati odprto naokrog in racionalizirajmo tisto, kar ne potrebujemo. In ne potrebujemo spomenikom našim politikom. Najlepša hvala. Gospod Memon, minuta. Ja, jaz razumem, da kar se tiče generalne obnove vozišč, da so tukaj zastoji, da so tukaj težave pri sredstvih. Ampak ne razumem pa tega, da neka luknjasta cesta se ne more popraviti. Tu se sredstva morajo vedno najti in verjamem, da se lahko najdejo, da se ta cesta popravi. Mi bomo podprli odlog, da se del financiranja prenese na mestne četrti in krajevne skupnosti. Le ti ljudje na najnižji ravni najbolje vedo, kaj je treba popraviti, kateri pločnik, in oni bodo tudi razpolagali s temi sredstvi, ne bodo samo načrtovali. Ker drugače se ti ljudje se sestajajo kar brez cilja. Mislim, nimajo nobenega namena to sestajanje, da se dobivajo na teh sejah njihovih. Oni morajo imeti neka pooblastila in morajo imeti vire financiranja. Vprašali ste, kje bomo pa dobili sredstva. Jaz bom zdaj samo eno točko povedal. Nova Slovenija pač zagovarja to, da moramo spodbuditi podjetništvo. Če bomo imeli močno podjetništvo, bomo imeli več tudi lokalov, podjetij, ki bodo vplačevala v naš proračun, in iz tega naslova morajo sredstva se najti. Sploh pa za luknje. To pa je čisto osnovna stvar. Ampak podjetništvo zahteva tudi dobro komunalno opremljenost in dobro komunalno infrastrukturo, vzročno posledično. Gospod Đukanović, minuta je vaša. Kako torej, če sploh po vašem mnenju je potrebno betonirati, asfaltirati in graditi infrastrukturo, ki teče pod zemljo? Ja, prej smo se pogovarjali, da ni v redu, da se vsaka 4 leta na HOG zamenja direktorje, za strategijo za grajene cest še manj. To bi moralo biti 5 do 10 let vnaprej razčisteno. Strategija, kako se mesto širi, katere povezave so kritične, kaj se bo gradilo, nekaj se veže zelo dolgo vnaprej, da bo Koroška enkrat zaprta za avtomobile. Se pravi, bolj smotrna gradnja, da ne bo nastalo tako kot v Ljubljani, ko morajo 6 pasovnice graditi, ker niso dovolj čuvali svojega avtobusnega prometa, in kolesarjev. Ja, tako da pa potem vnaprej morajo dovolj ne na HOG, ker potem imamo tako, da jaz do tezenske postaje ne morem priti s kolesom. Ene take podrobnosti, ko ne razmislijo dovolj. Kje dobi denar? Denar, se pravi, če strateško dovolj daleč vnaprej planiraš, potem imaš manjše stroške. Dobro, najlepša hvala. Čas za komentarje po 30 sekund. Gospod Puconja, prvih 30 je vaših. Kaj bi drugače ali približno isto? Poglejte, jaz bi se lotil tega na ta način, da dejansko črpamo denar iz 3 strani. Najprej nekaj iz proračuna, pri tem moram biti seveda čisto pošteni, da denarja v proračunu za velike investicije v mestni občini Maribor ni. Nekaj potem iz javnih podjetij, z racionalizacijo javnih podjetij, ki letno obrnejo v mestni občini Maribor 225 milijonov. Če racionaliziramo poslovanje za 10%, imamo čez 20 milijonov denarja, in pa, kot je povedal že gospod Rotar, z racionalizacijo pri sami gradnji teh krožišč, ki so se delali določeni politiki, spomenike, če to troje skupaj seštejemo, bi dobili tisti potrebni denar za nujno obnovo cest, ki so v izredno slabem stanju. Samo iz proračuna to ni mogoče. Najlepša hvala, gospod Ivanović. Ja, kot svetnik SLS-a vam lahko obljubljam eno, da bom tudi v bodoče skrbel, da se obnova cest ne bo dogajala samo in edino pred volitvami, tako kot sedaj lahko vidimo, da je celo mesto razkopano in v barikadah, kot da smo na okopih. Kar se pa tiče, če hočemo imeti čisto pitno vodo, ki jo v Mariboru, hvala Bogu, imamo, se moramo zavedati, da naša podjetja, kot je ravno vodovod, je najboljši primer, morajo delovati z dobičkom, in ta dobiček se reinvestira v samo infrastrukturo. Kar se pa tiče teh fontan, krožišča morajo biti, sodi fontana, noter v njih, to ne vem, to ne sodi kdo drug, lahko pa zaupam mlademu kolegu, da za eno pogostitvijo tistih 3 sokov in sendvičev ne bomo mogli zgraditi niti metra. Hvala lepa, gospod Ivanović. Gospod Karanović, 30 sekund je vaših. Ja, hvala za besedo. V Stranki mladih Slovenije, Zeleni Evrope, smo, se pravi, komunalna podjetja, mi v Mariboru plačujemo najnižji komunalne račune v celi Sloveniji, ali pa med najnižjimi. Se pravi, zamrznitev teh računov tudi zaradi zakonske podlage je bila takšna. Jaz se zavedam, da bi, če bi dvignili cene, da bi to marsikoga bil še večji breme za njega. Ampak z dvigom
cene na nek raven, slovenski raven, bi pridobili tako lahko subvencioniranje za tiste, ki so pomoči potrebni, kakor tudi za sanacijo cest. Najlepša hvala, gospod Kranjc, vaših 30 sekund za komentar. Jaz si upam trditi, da smo pred 10 leti v Mariboru imeli bolje stoječa komunalna podjetja, zato je nujno, da pogledamo z eno revizijo primerjavo med prihodki, ki so jih imeli takrat, med koncesijami, ki so bile takrat in pa v tem času dodeljene raznim drugim. Pa je to krivo za slabo infrastrukturo pri nas? Krivo je zato, da imajo manjši obseg prihodkov, imajo slabšo ekonomičnost in rentabilnost poslovanja, ker imajo manjši obseg dela. Zagotovilo imam iz ene od komunalne organizacije, če dobijo nazaj te koncesije, kot so jih imeli prej, bodo poslovali pozitivno in niti pomislili ne bodo, da bi zvišali cene komunalnih storitev. Hvala lepa za vaš komentar. Gospa Lampretova. Ja, prihodki, v bistvu v prvi vrsti je potrebno preveriti, ali se maksimalno pridobivajo vsi prihodki v občinski proračun. Gre za davčne prihodke, tukaj so seveda prihodki od dohodnine in tako naprej. Vkolikor se bo povečala zaposlenost prebivalstva, se bodo avtomatsko seveda povečali tudi ti prihodki. Potem v bistvu te nedavčni prihodki, globe in podobne stvari, kapitalski in pa transferni. Na tej prihodkovni strani je verjetno še kaj rezerve. Strinjam se pa s kolegom, da je potrebno tudi reinvestiranje teh dobičkov javnih komunalnih podjetij nazaj v infrastrukturo, predvsem za obnovo oziroma zamenjavo starih dotrajanih materialov, za obnovo kanalizacije in pa cest, ter vključevanje absolutno tudi krajevnih oziroma mestnih četrti. Najlepša hvala za vaš komentar. Tukaj ni replik, gremo k četrtemu krogu. In sicer, na kakšen način sestavljati proračun v prihodnjih letih? V tem krogu sicer smo se tega že dotikali. Večkrat se omenja tudi participativni proračun. Ga zagovarjate ali ne? Namreč znano dejstvo ali pa tudi ne, da gre za droben delček. 70% občinskega proračuna je zakonsko določenih izdatkov, torej lahko mestna uprava in s tem tudi mestni svetniki, ki predlagate različne popravke znotraj proračuna, vplivate na zelo minimalni del. Ta participatorni del proračuna pa je potem še toliko manjši. Gospod Jovanovič, vaša minuta. Ta participatorni proračun se sliši tako všečno, ampak treba biti iskren, da od slabih 100 milijonov evrov, koliko mariborski proračun na leto premore, večino tega denarja vsakokratna oblast za težavo sestavi skupaj in vedimo ne samo to, da gre 70% za že znane, se pravi namene, tistih 30% gre potem tudi za izgradnje oziroma dograditve zdravstvenih domov in tako dalje in tako dalje. Kar se tiče, da bi lahko ljudje participirali, ja, prav je, tudi mestni svetniki, ki bomo izvoljeni naslednjo nedeljo, smo en del tega sodelovanja, na kakšen način naši someščani želijo oblikovati Maribor. Kar se pa tiče, ali in koliko lahko, se pravi, meščani, zainteresirana javnost participirajo v odločanju, pa je treba nastaviti res stroga merila, koliko mora biti kvorum, torej to mora biti 1000 ljudi, ki bo rekli, kam bo šlo nekaj denarja, da ne bi to zdaj bilo, da izpadejo 3 kerlci s klobukom, se zdaj odločijo, kam bo šlo, ne vem, 5 milijonov evrov. Najlepša hvala, gospod Karanovič, vaša minuta. Kako torej razporejati oziroma če ste za ta participativni proračun? Se bom prvo dotaknil takole z nekimi okroglimi številkami. Recimo imamo 100 milijonov, 70 milijonov je zakonsko določenega, 30 milijonov ostane. Za temi 30 milijoni so apetiti, pa ne samo apetiti, želje velike. Potrebe so velike. Dotaknili smo se predvsej, dotaknili smo se komunalne, moramo se dotakniti vrtcev, obnove vrtcev, nove vrtce, novi apetiti. In potem jaz mislim, da ključno je, da se v mestnem svetu vsi skupaj zedinimo z kaj so prioritete. Prioritete pa morajo biti investicijsko naravnane, samo z investicijsko naravnanimi prioritetami bomo lahko naslednje leto in prihodnja leta imeli višji proračun in zadostili večje apetite oziroma večje potrebe kot za vse. Se pravi, mi imamo v Mariboru dipov pripravljenih celo omaro, ki so nepotrebni in verjetno nikoli ne bodo izvršeni, koštali so pa ogromno.
Najlepša hvala, gospod Kranjc, vaša minuta. Torej, kako sestavljati proračun in pustiti v njem prostor za ta sodelovalni del, če mu tako rečemo. Kar je tehna analiza sedanjega proračuna bo potrebna, da bomo sploh vedeli, s čem razpolagamo v naslednjih letih. Kar se pa tega participatornega računa tiče, jaz med prvimi podpisal to pobudo, vendar sem se zgrozil, ko sem zdaj ugotovil, da v Mariboru imamo v krajevnih skupnostih, mestnih četrtih imamo dvojna vodstva. Eno so legalno izvoljena vodstva, drugo so razne civilne iniciative, združenja občanov, liste občanov in tako dalje. In zdaj vas jaz vprašam, komu bi vi nakazal iz proračuna denar? Kateri skupini v eni krajevni skupnosti? To je nastalo kot odpor na totalno ignoranco teh bivših vodstev mestne občine. Ljudje enostavno niso najdli kontakta, njihovi sklepi, želje niso niti prebrali ene razne ustrezne službe na občini, drugi, kaj šele župan, niti prebral, niti ne ve, kaj občani pričakujejo od njih. Najlepša hvala za vaš odgovor, gospa Lampretova. Kako torej sestavljati proračun v prihodnjih letih? Morda s poudarkom, da bi bil celo višji na nek način. Torej razvojno naravnan, ne samo osebno, absolutno podpiram idejo tudi o participativnem, se pravi sodelovalnem proračunu, vendar eno so želje, eno pa je realnost. Ta trenutek se je na primer Računsko sodišče izreklo o tem, da v tem času sam po sebi ta ni mogoč, dokler ne bodo v bistvu vsi postopki ravno tega določanja in razporejanja denarja v bistvu določeni. Kar se pa tiče podpore, pa jaz osebno menim, da je potreben participativni. Kako pa več denarja zagotoviti v sam proračun? Kot sem že prej povedala, gre za različne prihodke, absolutno prevetritev vseh prihodkov od davčnih, nedavčnih, transfernih, kapitalskih in zagotovitev novih delovnih mest in tako naprej. Pa smo zopet na začetku. Gospod Puconja, vaša minuta. Ja, pogledajte, teh skupin oziroma posameznikov, ki bi participirali pri proračunu, je kar nekaj. Ampak potrebno je določiti kvorum, da ne pridemo v energijo. Dejstvo pa je, da 5. oktobra bodo potekale lokalne volitve. In jaz sem prepričan, vsi, ki kandidirajo za člane mestnega sveta, če se bodo občani obrnili na njih in bodo povedali svoje želje in bodo tudi prisluhnili. Vsi imajo tudi svoje svetniške klube, svetniške pisarne in tako tam se lahko tudi občanki in občani obrnejo. Pa ste svetniki dovolj odprti za pobude samih občanov? Takole bom povedal za ostale, ne bom sodil, pri sebi pa lahko povem to, da tisti občani, ki so se obrnili na svetniško pisarno Slovenske nacionalne stranke, da smo jim poskušali v najboljši meri pomagati in smo njihove predloge posredovali naprej. Pomembno pa je predvsem to, ko smo že omenili proračun, da dejstvo je, in na to sem tudi večkrat opozoril v mestnem svetu, da so določene študije o investiciji projektov bile več kot enkrat dražje, kot pa sama investicija in to se mora nehati. Najlepša hvala. Odgovori so se končali. Čas za komentarje po 30 sekund. Gospod Kokol, vi začenjate, namreč bi se lotili torej sestavljanja proračuna nekoliko drugače oziroma bi upoštevali, vključevali vanj, si prizadevali za vključitev vanj tega sodelovalnega dela. Tudi v Gibanju Zedinjena Slovenija smo to uvedli v svoj program. V osnovi se za tisti drobec ga podpiramo, v bistvu ne samo podpiramo, tudi izvedli ga bomo za razliko od trenutne mestne oblasti, ki to načeloma podpira, pa že v osnovi dela drugače. V zadnji fazi bomo pa se zavzemali tudi, da bi meščani odločali tudi o celotnem proračunu na globalni ravni. Pa bi se bilo mogoče dogovoriti, že 45 svetnikov se močno krega, kaj bi šele 100 000 prebivalcev. Bi se vsekakor dalo dogovoriti. Gospod Rotar, enako za vas, torej zagovarjate ta participativni proračun oziroma delček znotraj mestnega proračuna in kako napolniti sam proračun? Hvala za besedo. V Listi kolesarjev in pešcev smo v svojem programu najprej se dotaknili proračuna. Torej, po našem mnenju bi morali vsi mestni svetniki, 45 ljudi v mestnem svetu, se detaljno izobraziti o tem, kaj je sploh proračun, kako nastaja, kako so urejene postavke in tako dalje. Participatorni proračun je pa super, odlična ideja, ki jo podpiramo, ampak je potrebno razumeti, da gre za proces, da je to noviteta in da bo ta proces moral trajati. Ne gre torej čez noč.
Gospod Memon, vaše mnenje oziroma vaš komentar? Ja, generalno gledano sem že prej odgovoril, kako napolniti proračun. Jaz mislim, da samo z investicijami, s tem, da poženemo investicijski ciklus, to je rešitev pravilna, da dobimo več prihodkov. Drugače pa nimamo težav z načelo subsidiarnosti, to je naš temelj krščanske demokracije in mi verjamemo, da na najnižji ravni ljudje lahko najbolje odločajo o svojih potrebah. Bojim se, tako kot kolega pred mano, da morda trenutno je zadeva malo preuranjena. Ne vem, če bi jo lahko izpeljali v takšni meri. Zato je najboljša pot, da podpremo odlok, da zaenkrat dobijo pristojnosti mestne četrti in krajevne skupnosti, da lahko s temi sredstvi same razpolagajo. Najlepša hvala, gospod Đukanović, vaših 30 sekund. Ja, sodelovalni proračun, niti izgovoriti ne znam pravilno, ja, vsekakor. 100 000 ljudi seveda pametnejših od mene in bodo se bolj pravilno odločili. Mi poznamo, zelo slabo poznamo to idejo, predvsem poznamo Porto Alegre model, medtem ko teh idej je veliko, v vseh fazah naj bi sodelovali čim več ljudi. In če je kje v Sloveniji možno, bo Maribor prvo mesto pionirsko, ki bo upeljal participatorni proračun. Najlepša hvala, gospod Ambrožič, zadnjih 30 sekund komentarje vaših. Delno sem že prej to temo načel, da kot nekateri predgovorniki, absolutno tudi v medgeneracijski stranki, ki nastopa pod številko 28 na letošnjih lokalnih volitvah, idejo kot idejo podpiramo. Bi pa tukaj želel povedati, da je tudi v našem programu med prvimi bila izpostavljena skrb, da bi ponovno spremenili statut občine, ki je bil takrat spremenjen pod vodstvom župana Franca Kanglerja, kjer je odzel pristojnosti in tudi TRR račune obstoječim mestnim četrtim in krajevnim skupnostim in jim ponovno vrnil moč odločanja. Najlepša hvala. Čas za replike. Se kdo prijavlja? Gospod Rotar, izvolite. Torej, dodal bi še to, da Mednarodni denarni sklad je letos izdal študijo, v kateri močno podpira uvajanje participatornih proračunov, kar je v bistvu presenečenje za eno takšno dokaj restriktivno nazadnjaško, bi lahko rekli, inštitucijo. Tako da mi se moramo zgledovati po teh mednarodnih navodilih in merilih in zagotovo iti v te procese, zbrati dovolj poguma in se tega lotiti. Najlepša hvala, gospod Karanović. Hvala za besedo. Jaz bi pa repliciral kar vam, ker je prej bilo nekako izraženo, ali bodo stranke nekako bile odprte meščanom za njihove predloge. Moram povedati, da ena izmed hiš televizije oziroma časnika v Mariboru je naredila analizo glede pobud in vprašanj v Mariboru. In jaz kot svetnik sem dejansko vse pobude, ki so bile v bistvu na 5. mestu kot najbolj aktiven član v mestnem svetu z pobudami, so bile dejansko strani ljudi prenešene do mene in posredovane naprej. Torej je to sodelovanje. Ste pripravili k repliki? Ja, na tem Balkanu smo mi vedno bili močni pri razporejanju prihodkov, pri porabi. Malo manj smo bili močni pri ustvarjanju prihodkov. Zdaj, v občini Maribor lahko višje originalne prihodke proračuna zagotovimo samo za višjo gospodarsko rastjo, to, ko je lepa gospa rekla zaradi mene, in pa z večjo stopnjo zaposlovanja. Od tu dobivamo potem prispevke, davke in ostale dajatve v občinski proračun in pol ni problem dati ni 3 pametnim, pa bo vse razdelili. Najlepša hvala, gospod Ivanović. Gospod Krajnc me je izval, da moram nekaj dopolniti. Jaz sem sicer bil zelo mlad, ko je še bila skupna država na Balkanu, ampak Slovenci so bili poznani po temu, da ko so se drugje obračali, odojki na Ražnju, so se tukaj obračali mešalci za beton, ker so Slovenci delovni in pridni in tudi znajo zaslužiti denar. Kar se pa tiče 100 000 Mariborčanov enega posameznika, moram gospodu Đukanoviću povedati, da on je bil moj asistent na fakulteti in en posameznik lahko množico veliko nauči, tako da tudi hvala vam za vso preneseno znanje in ga bomo tudi s pridom uporabljali. Najlepša hvala. Še kdo? Za repliko? Ne. Gremo v 5. krog, reševanje športnega centra Pohorje. In sicer z javnim denarjem oziroma preko javnih podjetij, da ne prodati, pustiti DUTB-ju, da naredi karkoli hoče, stati podjetje v stečaj in ga prodati tujemu investitorju. Začne gospod Rotar, minuta. Hvala za besedo. Torej, Lista kolesarjev in pešcev se za to temo srečuje skoraj na vsakem javnem soočenju. In jaz mislim, da eno takšno temo, kot je ŠC Pohorje, ki se je nalagala že desetletja, težko rešimo v 1 minuti.
Sem pa mnenja, da je to gospodarska tema in da sodi na neke druge nivoje odločanja oziroma debate. Ampak vendarle se je v njeno reševanje vpletla mariborska občina. Se je v njeno reševanje vpletla in naš denar, in menim, da te rešitve, ki jih je ponudila, da niso realne, morala bi enostavno tisti, ki so ta problem zakuhali in iz njega naredili tako velik problem, bi morali v prvi vrsti odgovarjati in ŠC Pohorje zdaj reševati z javnim denarjem se meni zdi en zelo lep vzorec za vsa nadaljne probleme, ki se bodo potem v prihodnosti zgodili, ker če bi bile volitve recimo junija, bi se danes pogovarjali o reševanju festivala Lent. Najlepša hvala za vaš odgovor. Gospod Meman, vaša minuta. Torej javni denar za reševanje nekdaj zasebnega podjetja. Poglejte, zdaj te opcije, ki se pojavljajo v javnosti glede stečaja. Jaz se bojim, mi smo že prevečkrat v Sloveniji nasedli, da tisti, ki so nam podjetje izčrpavali, so ga po ovinkih nazaj kupili dejansko za mali denar in tega več ne smemo dovoliti. Te ideje se zdaj pojavljajo, to treba a priori zavrniti. Tudi glede konzorcija, tudi pri konzorciju se bojim, da glede na to, da zdaj slišimo celo, da bi to bil tuji kapital, kako pa vemo, da je ta tuji kapital prišel morda iz Slovenije ven, tako da tukaj zagotovo mi tega ne podpiramo. Mi se ne smemo bati tujih investitorjev oziroma investitorjev, ki želijo posebej kupiti hotele in gostinstvo. Mi verjamemo, da to je edina prava pot. Gondole in pripadajočo žičniško infrastrukturo ne kupi občina. Ne vem, zakaj se bojimo teh investitorjev. Če pogledam samo primer Madžarske, recimo, oni res, da so se morda malo preveč odprli tujemu kapitalu, ampak tam danes nimajo težav z zaposlitvami. Lahko dobiš službo v gospodarstvo. Res, da plača ni ne vem kako visoka, ampak lahko pa dobiš službo. In pri nas pa a priori zavračamo te investicije, ki bi dolgoročno naredili, ti strateški partnerji bi dolgoročno razvijali turizem v Mariboru. Najlepša hvala, gospod Đukanović. Torej reševanje z javnim denarjem konec koncev visi nad mestnim proračunom 16 milijonski izdatek v primeru, da športni center Pohorje pristane v stečaju, namreč toliko lahko Evropska unija zahteva nazaj denarja. To pa vendarle, kot smo prej slišali, je polovica prostega dela, s katerim razpolaga občinski proračun. Ja, jaz bi tukaj lahko kaj pametoval in bi rekel, Maribor je prvak v javno-zasebnem partnerstvu, razvijanju javno-zasebnega partnerstva in tem nekatere so bile uspešne zgodbe, nekatere pa zelo neuspešne in moramo razmisliti, kako ta model peljati naprej, predvsem pa, če je javno-zasebno partnerstvo, potem tudi ne pride upoštev, da občina sama rešuje ta problem. To je problem predvsem gostincev, ki živijo na ta račun, morajo tudi on svoj delež ponuditi. Pošten delež, se pravi. Dobro, gospod Ambrožič. V Sloveniji se radi zgledujemo po naših sosedih. Avstrijske prakse govorijo o tem, da ko enkrat tako pomembna, lahko rečemo, institucija, kot je Mariborsko Pohorje in z njim povezan športni center Pohorje, zaprta, se težko, bi rekel, svet spostavi krvni obtok in da lahko funkcionira naprej. Zato v Medgeneracijski stranki absolutno nasprotujemo stečaju, ampak podpiramo kakršnokoli obliko rešitve nastale situacije, ki jo pa more zelo budno in podrobno raziskati ustrezni organi pregona in podobne institucije, ker bi more biti pri tistih, ki so to situacijo zakuhali, pa le našli v seštevku teh 16 milijonov na njihovih skritih in neskritih računih. Absolutno je nedopustno, da je sploh do tega prišlo, ker je pa športni center Pohorje tako organsko povezan z samim mestom in z turistično ponudbo mesta, je treba res zelo, zelo previdno to vprašanje razrešiti. Najlepša hvala. Gospod Kokol, vaša minuta. V bistvu se strinjam z gospodom Ambrožičem, kar je povedal, ker je povedal dejstva. Bi pa še dodal samo tole, da Če lahko vprašam, gospod Ambrožič je dejal iskati odgovorne za to, pa vendarle situacija, ki jo imamo, zahteva ukrepanje. Če bomo iskali odgovorne, ne bomo rešili same težave, ki je na koncu nastala. Kako, na kakšen način? Moramo se pa tudi zavedati ene stvari, da mestna oblast mora poiskati tudi v državi, gospod Cerar bo verjetno, tudi njegov predstavnik, bo skupaj z njim mogel najti rešitev za športni center Pohorje. Moramo se pa nehati sprenavedati. Zima bo kmalu, mislim, da je ta sezona za nas že zaključena.
Da se pa dolgoročni projekt se pa vsekakor more peljati, se mi pa zdi na to postaviti na pleča občanov je pa totalni absurd. To je ne reševati z javnim denarjem. Vsekakor ne. Hvala lepa, gospod Heranovič, komentar 30 sekund. Reševati, torej Športni center Pohorje z javnim denarjem oziroma kakšna naj bo njegova zgodba? Športni center ŠPC, Športni center Pohorje je podjetje, ki je vredno nič. Se pravi, edina stvar, ki v Mariboru gre gor, je gondola. In to neke rešitve, ja, bomo predebatirali, bomo iskali, treba pametno, ne pametno. Treba je rešiti gondolo, ker če letos v roku enega meseca gondolo ne rešimo, posledice čutili naslednjih 10 let. To je. Danes je bil gospod Miro Cerar v Mariboru, sicer zdaj mogoče njemu na neljubo rekel, da to je mariborski problem, ki ga naj rešuje sam. Da bo, ampak naj začasno prvo rešitev najdemo mi, potem pa da bodo oni pristopili zraven. Hvala lepa, gospod Kranjc, tudi deloma ste bili izzvani. Ja. Torej, stanje je tako, da je Slaba banka dobila iz Maribora dva neresna predloga, ne nestrokovna, ampak neresna. Za tretji predlog o ustanovitvi nekega konzorcija pa sploh slišali še niso. Torej, naš kratkoročni ukrep, ki smo ga poenotili v stranki Mira Cerarja, o katerem so se seznanjali od predsednika vlade tudi resorna ministrstva, in je, da je treba takoj dokapitalizirati z javnimi sredstvi Športni center Pohorje, si pridobiti 6 mesecev časa, da se pripravi ustrezen elaborat, ki razdeli ta žičniški in pa hotelski del, in potem moramo najti skupaj s Slabo banko investitorje, ki bodo vložili naprej. Firma ni vredna nič, firma je vredna minus 13 milijonov, torej ima minus kapital. Najlepša hvala za vaš komentar. Gospa Lampretova, še enkrat izpostavljam 16 milijonov. Če boste sedeli v mestnem svetu, boste imeli veliko težavo zagotoviti ta denar za poplačilo kazni in sploh za karkoli početi v mestu. Res je. V bistvu v ekipi za Maribor podpiramo, oziroma nikakor ne podpiramo stečaja, to je v prvi vrsti, temveč reševanje žičniške dejavnosti in toliko teh turističnih kapacitet, ki bi se lahko v bistvu z nadaljno prodajo prodale investitorju ali tujemu ali domačemu. V vsakem primeru pa je nujno potrebno rešiti predhodno lastništvo, kajti še vedno nimamo rešeno lastništvo. Odkupljene so terjatve in odkupljene so skupaj z lastništvom, zato je tudi to velik problem v tem primeru. Gospod Puconja. Ja, pa gledajte, jaz sem že pred več kot leto dni podal pobudo na mestnem svetu, da bi se mariborska spenjača oziroma gondola prenesla spet pod Marprom. To je bila pobuda Slovenske nacionalne stranke v dogovoru z direktorjem Marproma, gospodom Majheničem. In pa zdaj nekaj. Vi morate vedeti, da dolgovi, da ta Športni center Pohorje ima dolgove tudi do ostalih podjetij, ki pa za čuda so ta podjetja, so lastniki teh podjetij dejansko bližji sorodniki bivših lastnikov Športnega centra Pohorje. Tako da, če bi šli to sanirati, ne da je zdaj že nekdo zapravil podjetje, pa bi potem še dobil iz teh dolgov, ki so napisani, bi še potem veselo zaslužil. To je sprememba nacionalne zakonodaje. Vaš čas je iztekel, gospod Jovanović. Kakšen je vaš pogled na to? Vidite, ko poslušamo kandidate za župane govoriti, kako bojo oni rešili ŠCP Pohorje in posledično tudi nas, se mi zdi, da ko poslušam nekatere, kot da bi rablju dal, da čuva žrtev. Kar se tiče gondole, gondola ne gre samo gor, gre tudi dol, gospod Heranović. In gledajte, Mariborsko Pohorje, Zlata lisica in vse, kaj sodi zraven, ko se hvali, se pravi, ko gre za uspehe, rezultate, potem je to nacionalni ponos, potem je to nacionalni projekt. Ko pa gre za težave, pa potem naj se Mariborčani sami rešijo z javnimi financami. Kot mestni svetnik zahtevam, da 66 milijonov, ki nam je obljubljenih, pride v Maribor in tudi s tem pomagamo rešiti to zagato. Ni prav, verjetno ni prav, da z javnim denarjem, državnim denarjem, ne javnim, državnim denarjem rešujemo nekaj, kar je morda kdo zakrivil, ampak žal druge kot to, da pomagamo Športnemu centru Pohorje izplavati iz težav in tudi turizmu, žal ne ostane. Hvala lepa, s tem se je iztekel tudi današnji čas za tole soočenje. Naših 60 minut je takole pri koncu. Najlepša hvala še zadnji skupini kandidatov oziroma predstavnikov strank in list in predstavnici tako za Mariborski mestni svet. Če ste zamudili današnje soočenje, si lahko
Ponovitev ogledate jutri ob 11:40 na televiziji Maribor. No, že danes pa si ga lahko, kot tudi soočanja prejšnjih dveh skupin, ogledate na spletu, na strani tvmb.si ali tvmaribor.si. Pa lahko noč.